Spoštovani, sliko smo v Domžalskem športnem parku, kjer se bo čez približno četrt ure začela uvodna tekma 17. kroga prve lige Telemach med Domžalami in Bravom. Milana Tučiča, toda dobro je posredovala domžalska obramba. Ampak v teh uvodnih minutah terenska premoč Brava, ki je v novi akciji. Stanković zdaj do Tučiča. Tučič ima priložnost in 1-0. 1-0 vodi Bravo. Strelec je, mislim, da Gašper Jovan. V vsakem primeru Tučič, ne vem, pravzaprav ali strel ali podaja v sredino, tam pa Pečar, ki se je tule zapletel v mrežo, očitno je bil vendarle on tisti, ki je zadev že v 3. minuti, je torej Bravo kapitaliziral tole svojo terensko premoč od prve minute, ja takole Tučič in potem pred vrati Martin Pečar. Perc pred Loškom, odbil je Jakšič. Šturm išče prostor za strel, sprožil je Šturm in obramba Orbaniča. Tole je bila dobra akcija Daniela Šturma, prvič so Domžalčani resneje ogrozili. Kambič, Perc, še enkrat Kambič, mimo Selana, mimo Ivanška, še vedno Luka Kambič, Krstovski ima zdaj priložnost, Krstovski in še enkrat odlično Orbanič. Še nekoliko mlajšo danes Domžalčani, tule pa je Tučič, nova priložnost in Pečar bo tole pospravil, to je bilo jasno kot beli dan, 2-0, 40. minuta, srečno se je žoga odbila do Martina Pečarja na koncu in znova seveda rešitve za Domžalčane ni bilo več, zdaj pa je zabil tudi on svoj 3. gol v tem prvenstvu. Najprej sem mu ga pripisal že tam v 3. minuti, sprva pa je bil strelec seveda Ivanšek, ja, zdaj pa takole Tučič, strel Jovana, odbita žoga po bloku, mislim, da Offenbacherja, pa točno na nogo Martina Pečarja. Ne zmagujejo in da več točk osvajajo, pravzaprav, ko pri tekmecu gostujejo. Tole je zdaj nova priložnost, Tučič, 3-0. Asistent je, mislim, da Jakoslav Stanković, 45. minuta in najbrž je današnje zgodbe za rumeno družino konec. Res, da niti prvi polčas še ni končan, ampak tule se zdi, da bodo Domžalčani tudi na uvodni tekmi 17. kroga ostali praznih rok. Zdaj prihaja Šturm, Jakšič odbija, razčistili so znova gostje, potem pa Lamprecht do Šturma. Šturm, priložnost in 3-1, strelec pa Rene Hrvatin. Vendarle so prišli do zadetka Domžalčani v 60. minuti. Spet krasna podaja Karahodžiča, potem pa zelo dober, natančen, neobranljiv zaključek Hrvatina. Offenbacher. Tole je nova obetavna akcija Domžalčanov in padec v kazenskem prostoru, strel in gol! Gol Daniel Šturm, 2-3, časa pa je še na pretek. Najprej je celo zadišalo po 11 metrovki, ampak ničesar ni zapiskal Vinčič, potem pa
močno Šturm in še drugič nocoj je klonil Štravs. Tučić, Gidado strelja, brani Vodišek, odbija potem Hrvatin. Offenbacher proti Hrvatinu, kazenski prostor Angesan je tam, zdaj do žoge Vučkić, Lorber, ali bo uspel tule s predložkom Marcel Lorber v sredino, priložnost, strel in obramba Orbaniča, vendarle so prišli do priložnosti v zadnjih sekundih tekme prek Harisa Vučkića, domači. Dejan Dončić, podobno kot sem vprašal Harisa Vučkića, začnimo z boljšim delom, torej drugi polčas. Se strinjate, da je bil z vaše strani drugi polčas, ko so dosegli 2 zadetka, boljši od tistega prvega? Pa mislim, da ja. Mislim, da so fantje tudi drugi polčas pokazali karakter, ne glede na to, polčas zgubljaš 3-0, se pravi, vrne se v tekmo 3-1, 3-2, takoj po drugem zadetku smo imeli takoj še eno priložnost, da bi izenačili. Jaz mislim, da so fantje drugi polčas res pokazali dobro igro, imeli smo priložnosti, da bi lahko še izenačili, nažalost nismo. V prvem polčasu se je zdelo, da so nasprotniki zelo lahko prihajali čez sredino, da je bila tranzicija njihova zelo enostavna, oziroma kot da niste dobivali duela, oziroma tiste sredine, kot da ni bilo. Kako ste videli ta del? Pa nismo imeli duelov, nismo imeli čvrstosti, puščali smo jih tisto, kar so oni najboljši v tranziciji. Po dobljeni žogi nismo bili agresivni, takoj, da bi bili v žogi, tako kot smo bili drugi polčas, ki jim dobesedno nismo puščali sploh, da razvijajo svojo igro. Zdaj vas čaka še zadnja tekma v Celju, kjer je verjetno vsaka točka glede na razmerje na lestvici in glede na celotno ekipo je verjetno lahko samo bonus, ko govorimo o gostovanju v Celju. Pa dobro, zdaj vemo, da je vsaka tekma taka, kakor je Celje, je bonus, vendar pa mi želimo vsaka tekma, vsaka pika, ki jo osvojimo, je dobrodošla. Aleš Arnolj, čestitke za zmago. Po prvem polčasu je bila vaša udobna prednost 3-0, ampak v drugem polčasu ste si nekako sami zakuhali tekmo, prejeli 2 zadetka, pa na to morda kar na trenutke trpeli v zadnjih 10 minutah. Kako ste vi videli tekmo? Ja, se strinjam. Kljub 3 doseženim zadetkom tudi ob polčasu nismo bili povsem zadovoljni. Predvsem smo v bistvu prevelike razdalje puščali na igrišču in bili izredno daleč od duelov, izgubili veliko število duelov, drugih žog in je nasprotnik z lahkoto prihajal do vseh teh situacij. Ko pa smo žogo odzeli v prvem polčasu in tudi v trenutku v fazi napada, pa smo bili dovolj kombinatorni, hitri, usmerjeni in smo bili dovolj direktni, da smo bili nevarni za gol nasprotnika. Tako da iz tega vidika smo lahko zadovoljni, medtem ko v drugem polčasu pa morda malo nenavadna situacija, ni pogosto, da vodiš tako razliko v prvem polčasu. Kljub naši želji, da ostanemo visoko aktivni in da nadaljujemo z aktivno igro tudi v drugem polčasu, smo bili na koncu, rezultat je bil, da smo bili preveč pasivni, prelahko nasprotnike spuščali, slabo izbijali žoge nasprotniku na noge in jo tudi v posesti prehitro izgubljali, kar je pripeljalo do tega, da je izredno razbremenjen nasprotnik v bistvu dosegel 2 zadetka in tekmo pripeljal do tega, da smo na koncu mogli preživeti. V tekmi se je kar huje poškodoval Matic Ivanšek, pa tudi Martin Pečar je dobil kar konkreten udarec v koleno, tudi Jakoslav Stanković je bil zamenjan v drugem polčasu, mislim, da zaradi poškodbe. Kako bo vse to šlo sedaj v ekipi, ki ima kratko klop? Ja, sigurno ni v redu. Najprej res si želim za Matica, da ponovno je šlo za zlom ključnice, tukaj ni več dileme, tako da upam, da Matica čim prej dobimo nazaj in da se tudi ta stvar reši na način, da ne bomo imeli več težav. Gre za mladega igralca in res si želimo, da ostane čim bolj v pogonu, čim bolj redno v pogonu. Na drugi strani pa gre za 2 prejeta udarca, ki sta lahko neugodna. 4 dni imamo do nove tekme, ni več veliko prvenstva, še 8 dni prvenstva pred nami, tako da jaz vem, da tudi fanta in naša zdravniška služba bo storila vse, da sta pripravljena za naslednjo tekmo. Aleš, hvala lepa. Hvala tudi vam.
Haris Vučkić, če začnemo s tistim dobrim delom današnje tekme, je bil vsekakor dobri del drugi polčas. Dosegli ste 2 zadetka, ampak na to je zmanjkalo morda nekaj energije, nekaj sreče tudi, da bi prišli do točke. Znova pa ste pustili vse 3 točke nasprotnikov. Kako ste videli tekmo? Pa prvi polčas, ja, dobili smo 3 gole, težko se je bilo pol vrniti, pa nares pač en kakšen preobrat ali pa samo vsaj izenačeno. Mislim, da smo pokazali eno dobro mero karakterja, da smo se vrnili 2-0, potem pa zmagali v drugem polčasu, ampak nažalost ni bilo to dost. Imeli smo svoje šanse, malo sreče pa bi lahko obrnili, pa vsaj piko opustili doma, tako da gremo dalje, treba trdo delati, vemo, zavedamo se, kje smo, zavedamo se, da moramo še bolj delati, da bomo na tistih mestih, kjer si Domžale zaslužijo biti. Martin Pečar, iskrene čestitke za zmago, prav tako čestitke za zadetek, ampak po udobnem vodstvu s 3-0 v prvem polčasu ste si v drugem polčasu kar precej zakuhali delo in zadnjih 10 minut je bilo kar napetih. Kako ste videli celotno srečanje? Ja, tekma je bila zelo emocionalna. Na začetku smo, tako kot so vsi videli, dobro štartali v tekmo, tudi sam sem dal gol po dolgem času. Kaj sem hotel reči? Ja, drugi polčas pa smo nekako kljub opozorilom trenerja in to, ne vem, šli preveč lahkotno v to tekmo, te neke polduele, duele nismo pobirali, so oni dobivali, oni so dali gol iz nekih divjih situacij tam v 16-metrskem prostoru in ja, hvala Bogu, da smo pol na koncu to obdržali, zbrali hladne glave in pripeljali zmago domov. Prišepali ste na tole izjavo, kaj je z vašimi nogami, kaj se je zgodilo? Ja, jaz mislim, da bom že v redu, da bom moje stvari pozdravil. Matic Ivanšek pa nažalost verjetno ključnica spet, ampak stojimo z njim, vse bomo dali za njega, vsi smo tu, vsi mu želimo najboljše in to zmago posvečamo njemu. Sedaj vas čakata kar 2 tekmi v naslednjem tednu, torej najprej zaostala tekma Radomlja, pa potem Olimpija. V tem, sedaj ko niste imeli 20 dni tekem, pa sedaj v bistvu 3 tekme v dobrem tednu. Se bo dalo zbrati oziroma bo dovolj energije za te 3 tekme oziroma 2? Ja, dalo se bo, videlo se je, da nismo bili zdaj v ritmu, da smo imeli dolgo časa brez tekem v bistvu in imamo ta niz zmag in to bomo tudi nadaljevali. Martin, hvala in srečno. Hvala vam.